In prihajamo na četrto točko, predlog načrta ravnanja z nepremičnim premoženjem občine Kamnik za leto 2020, dopolnitev številka 1. Predlog načrta je objavljen v gradivu številka 1 IZR. Predlagatelj župan, poročevalke Maja Sušnik, Marija Kos in Ivanka Ogrinec. Odpiram, besedo ima Maja Sušnik. Hvala lepa. Zdaj ta načrt ravnanja z nepremičnim premoženjem občine Kamnik za leto 2020, dopolnitev številka 1, smo poskušali uskladiti s predlogom rebalansa, se pravi, proračunska postavka ne bi se povečala za milijon, na 1 300 000, s tem, da je predlagano, da se doda točka 3 sledečo vsebino, da se kupujejo tudi zemljišča, katera se bodo prodajala na javnih dražbah in drugih vrstah prodaje znotraj območja bivše smodnišnice, in pa seveda ta suhadolska jama, 79% delež, o katerem smo govorili že pri drugi točki. Zaradi tega je bilo potrebno spremeniti tudi besedilo dosedanjega zadnjega odstavka, ki se prestavi na konec četrte točke in se dopolni oziroma spremeni tako, da se znesek 300 000 nadomesti zneskom 1 300 000. Zdaj, ne glede na to, da se tale program ravnanja z nepremičnim premoženjem sprejema v tako obsežni obliki, vam moram vendarle povedati, da pri posameznih uveljavljenih predkupnih pravic, vkolikor bo šlo za ceno, ki bo večja kot 100 000 evrov, boste svetniki še vedno o tem glasovali. No, to ne pomeni, da zdaj, če boste to sprejeli, da potem ne boste seznanjali, kaj bo občina kupovala. Vse, kar je nad 100 tisoč, bo potrebno še vedno obvestiti oziroma predlagati ustrezen sklep občinskemu svetu, pa če tudi bo to samo na dopisni seji, morda kdaj zaradi hitrosti postopka potrebno storiti. Toliko za enkrat, hvala lepa. Odpiram razpravo svetniške skupine. Svetnice, svetniki. Besedo ima Karla Urh. Lepo pozdravljeni vsi skupaj. No, jaz se moram vendar tukaj tudi malo glasiti. Je že res, ne, da bi bilo fino kupati, ne. Samo imamo pred sabo cel kup problemov, ki nas pestijo ta hip. Ne, da si mogoče naložimo na glavo še dosti večji problema, ne. Kako bomo, kaj bomo, kje bomo dobili. Skratka, veste, ne vem, kako ne rečem, no. Malo se bo treba ostaviti pa razmišljati tudi, kako se bodo varne poti in ceste popravljali, da bodo naši otroci hodili po varnih poteh. To je bistvo, šola se nekako načno menja, zato mogoče mečken v razmislek, da ne bo samo skozi... Mi v bistvu kot občina ne moramo konkurirati nekomu, ki ima res veliko, ne? Mislim, meni je to jasno. Lahko mu pa postavimo neke normative, neke prepreke, da bi se bohotil, kot bom rekla, nekje v nekem prostoru, ki ni najboljši. Vendarle, s premislekom, no, imamo cel kup težav, ki jih moramo rešiti mogoče prej, kot v neko veliko investicijo. Na zalogo, sem si dobro zapomnila, ne smemo. In tudi ni prav, da projekte, ki so nekako zastavljeni, postavljamo in odrivamo na stran. Samo toliko. Besedo ima Igor Žavbi. Hvala še enkrat za besedo. Gospa Maja, dajte mi prosim sem še enkrat razložiti, pa vsem ostalim tudi, no, tisto, kar je bilo že prej rečen. Parcela številka 1426 KO 1906 Suhadole, ki jo kupujemo kjer kupujemo solastniški delež 79% za potrebe zbirnega centra. Parcela je obremenjena s hipotekami. V kakšnem času bojo te obremenitve šle dol? Kdaj bomo mi to kupili? Ko bo prosta vseh bremen?
ali bomo slučajno zaradi 23. člena zakona o financiranju občin hitel, pa kaj prej kupovali za to, da bomo lahko gradili zbirni center. Da ne bo potem kdo rekel, nisem vedel. No. Samo toliko, hvala. Besedo ima Maja Sušnik. Ja, hvala lepa. Ja, ta komasacija se je vlekla zaradi tega toliko časa, ker so bili hipoteke gor. Zdaj, preden, se veste, občina sploh ne sme kupovati obremenjenih zemljišč s hipoteko, tako da vsekakor hipoteke so zdaj v postopku izbrisa in občina Kamnik bo kupila bremen prosto nepremičnino, ne more biti drugače. Se pravi, ko bo komasacija zaključena, zdaj je že zadeva pri notarki, notarka je že najbrž ustrezne predloge dala ali jih bo pa v teh dneh podala in potem bomo šli mi v nakup. Ko bomo kupili to nepremičnino, šele potem lahko pa pogodbo so financiranju sklenemo. No? Hvala lepa. Še kdo? Zaključujem razpravo. Glasovali bomo o predlaganem sklepu. Občinski svet občine Kamnik sprejme načrt ravnanja z nepremičnim premoženjem občine Kamnik za leto 2020, dopolnitev številka 1. Glasujemo. Zaključujemo glasovanje. Za je glasovalo 22 občinskih svetnic in svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je sklep sprejet in točka zaključena. S tem pa tudi današnja seja. Hvala za udeležbo in lep dan še naprej.